Na tradicionalni prireditvi Športnik leta za leto 2019 so naši pubeci tudi tradicionalno ponovno prejeli priznanje za najboljšo ekipo. Najboljša ekipa za leto 2019 je... Seveda, EK Maribor! Za nas je to tradicija. In sem zelo vesel, da lahko vsako leto mi kot ekipa bi izbrani, da najboljša ekipa. To pomeni, da dobro delamo, da smo motivirani in seveda ta pokal samo nas dvigni in nas motivira za sobota, ki imamo zelo pomembno tekmo. Ja, ekipa je pripravljena, derbi imamo doma in skupaj z navijačo bomo vse naredili, da zmagamo, da se približimo v prvo mesto. Prihaja večni derbi, kak je tvoj napoved? Ja, Bor, glej, vemo, da zdaj res moramo zmagati in jaz verjamem v svojo ekipo in v to, da tudi bomo zmagali. Večeru v Turnerjevi dvorani, hotelu Habakuk, seveda pričakovano in zasluženo, no, z željo, da bi v letu 2020 vsaj ponovili, če ne nadgradili vse uspehe.